Pisalo se je leto 1946, ko je referentka za otroške vrtce Duša Ferjančič v poročilu zapisala, da se namerava v Vipavi v času počitnic odpreti tečaj za pomožno učiteljstvo za otroške vrtce. Do uresničitve programa takrat ni prišlo. Dekleta so se za poklic vzgojiteljice na petletnih učiteljiščih tako še kar nekaj desetletij izobraževala najprej v Ljubljani, nato v Idriji in Kopru. Spremembe zahtev po stopni izobrazbe vzgojnega osebja v vrtcih so prinesle tudi srednješolski program Vzgojiteljica predšolskih otrok. S šolskim letom 1998-99, ko so bili na srednji šoli Venopilon Ajdovščina programi Šivilja, konfekcijski modelar, zidar in gradbeni tehnik v Zatonu, je poleg še štirih srednjih šol v slovenskem prostoru program predšolske vzgoje uspela pridobiti tudi naša srednja šola. Zanimanje za program je bilo med dekleti širšega območja zahodne Slovenije veliko in vpis je bil že prvo leto nad pričakovanji. Takole se začetkov spominja naša nekdanja dijakinja prve generacije vzgojiteljic Alenka Rehar, poročena Praček. Imela sem to srečo, da sem se na vzgojiteljski program lahko vpisala v svojem domačem kraju. Bilo je čutiti, da orjemo ledino. Stvari so se komaj postavljale na noge. Spominjam se, da sem si zelo želela učiti se igrati na kitaro, pa takrat te možnosti še nismo imeli. Med učitelji je bilo zaznati veliko zagnanosti in pozitivne energije. Posredovali so nam konkretno in uporabno znanje, na katerem sem pozneje lahko gradila in se razvijala. Živo se spominjam srčnega in energičnega profesorja Draga Bratine, ki je bil takrat tudi naš ravnatelj. Kako nazorno nam je prikazoval vrtenje zemlje okrog sonca. Tudi sami smo se morali premikati po razredu, se vrteti in v rokah držati globus. Ni dopustil, da česa ne bi razumeli. Stvari nam je predstavil na slikovit, živ in konkreten način. V srednji šoli sem tudi prvič stala na smučkah. Pa mimo četrtkov ne morem, ko smo pod vodstvom profesorice Vide Čeru čisto na novo začeli s pevskim zborom. Program je zelo spremenil in popestril dogajanje na šoli. Poleg na novo ustanovljenega pevskega zbora se je začelo intenzivno delo na področju likovne, glasbene in plesne pedagogike, ki se ves čas kaže v kvalitetnih likovnih razstavah, gledališko-lutkovnih, plesnih in glasbenih dogodkih. Dijakinje in dijaki predšolske vzgoje so postali nepogrešljiv člen dovršenih novoletnih, zaključnih in drugih prireditev. Praktično izobraževalni predmeti pa so šolo še bolj povezali z okoljem. Nemotenega poteka dela si tako danes ne moremo predstavljati brez sodelovanja vrtcev v bližnji in daljni okolici. Posebej pa se lahko pohvalimo, da imajo naši dijaki prakso dobesedno v šoli. Dva prostora dijaškega doma smo preuredili v oddelek otroškega vrtca, kar je omogočilo še bolj poglobljeno sodelovanje z otroškim vrtcem Ajdovščina. Najmlajši, ki se prikupno igrajo v atriju šole, pa so prvi poslušalci naših dijakov, ko leti uprizorijo novo igrico ali skupaj zaplešejo nov ples. Otroška prisotnost in živ žal malčkov sta doprinesla k večji urejenosti in umirjenosti dijakov obeh programov. Program izobraževanja za poklic vzgojitelj predšolskih otrok traja 4 leta. Obsega splošno izobraževalni, strokovno-teoretični, praktični del in interesne dejavnosti. Zaključi se s poklicno maturo. Dijak pridobi po koncu šolanja poklic vzgojitelj predšolskih otrok, lahko pa tudi nadaljuje šolanje. Nekdani direktor in ravnatelj magister Aloj Slikar ima na začetke programa predšolske vzgoje lepe spomine. Takole pravi. Delo direktorja in ravnatelja naše šole sem začel, ko je bila prva generacija dijakinj predšolske vzgoje že v tretjem letniku. To je bilo v začetku šolskega leta 2000-2001. Pestrost in zahtevnost dela je bila velika, saj je bilo potrebno poleg drugega poiskati profesorski kader za predmete v višjih letnikih. Poseben izziv je predstavljalo najti ustrezne profesorje z glasbenega področja. Našo pravilno usmeritev in zahtevnost programa predšolske vzgoje je pokazala prva poklicna matura. Uspeh dijakinj je bil nad slovenskim povprečjem. Vedeli smo, da smo na pravi poti. S šolskim letom 2008-2009 je z novo šolsko zakonodajo prišlo do prenove programa, ki je prinesla nekaj bistvenih novosti. Med drugim predvsem kompetenčno zasnovanost, modularno zgradbo,
povezovanje teorije in prakse, izbirnost ter odprti kurikulum. Tako zasnovan program je presegel predmetno razdrobljenost in zagotovil večjo stopnjo povezanosti znanja s posameznih področji. Veliko je timskega dela in medpredmetnega poučevanja, ki vzgaja razgledane in pedagoško usposobljene bodoče vzgojitelje. Sedanji ravnatelj Andrej Rutar ob tej pomembni prelomnici v razvoju programa poudarja predvsem vzgojni vidik, ki ga šola v polnosti uresničuje. V šoli ne podajamo le znanja, ampak pomembno sodelujemo pri oblikovanju osebnosti. Izobražujemo in oblikujemo mlade, ki bodo delali z najmlajšimi. Pri tem je zavedanje odgovornosti še toliko pomembnejše, saj so otroci v predšolskem obdobju najbolj občutljivi, najbolj dovzetni, na nje imamo odrasli lahko največji vpliv. Veseli smo, da na tak način lahko vplivamo na prihodnost in smo njen ustvarjalni del. V 20 letih je šolanje na programu predšolske vzgoje dokončalo 1278 dijakov, od tega je bilo kar 50 zlatih maturantov. Trenutno je na šoli 12 oddelkov, v katerih se šola 338 mladih. Štafeto ravnateljevanja pa so si v 20 letih programa predšolske vzgoje uspešno podali ravnatelji Drago Bratina, Lojze Likar in Andrej Rutar. Na šoli se ob rednem programu od leta 2002 dalje izvaja tudi izobraževanje odraslih, in sicer v programu srednjega strokovnega izobraževanja in poklicnega tečaja. S poklicno maturo je tako do sedaj šolenje uspešno zaključilo 231 udeležencev izobraževanja odraslih. Dvajset let življenja in dela programa predšolske vzgoje je častitljiv jubilej. Vredno se ga je spomniti in primerno proslaviti ter s tem izraziti zahvalo vsem, ki so kakorkoli pripomogli k uvedbi in razvoju programa ter tistim, ki ga danes ustvarjalno oblikujejo. Na pragu zrelosti, v katerem se je znašel program predšolske vzgoje, zato čestitamo vsem nekdanjim in sedanjim dijakom, profesorjem, ravnateljem, tehničnemu osebju in ostalim sodelavcem ter programu privoščimo mogočno ajdovsko burjo, da ga ponese v novo desetletje.